Aha, tako vi skratka preživljate prosti čas, ali se še kaj dogaja? Ja, pol, potem le. Potem smo iz kamermani odigrali eno igro. In smo, in smo... zelo lažem, zmagali smo in to prepričljivo. Ja, ste si tudi palce postavili, da je šlo lažje v lukno? Ne, v bistvu... Kaj, ne tele vsi danes nekam publikam? To se vsi na televiziji takih trikov poslužujete. Ja, kaj nam pa drugega ustane? Okay. Skratka, pomembno je biti originalen, ne tako? Ja, definitivno. To je najbolj originalno. Pa ni bilo tako slabo. Kaj, dobro. Dobro šli kaj drugega početca. Kje smo pa tite, če ste? Jaz sem bila... Ne, pa jaha, na konju. Jo niste s sabo povabila, kaj? Ne, nisem, ne mislim. Tak, no, moški popolno. Gremo zdele. Gremo zdele. Prav. Jure, kaj ste se odločili za naslednjo improvizacijo? Znači, naslednja improvizacija bo eksotični šport. Ko se že bliš toliko športu danes pogovarjali. Prav, tale CD smo prej že pokazali. Se nam boš pridružil. Dej, povej, na hitro je bilo težko, ni bilo. Malo vročice, malo vročice. Le, kako me je vroče pod onim plaščom. Hvala. Dobar, se gre kamera zdaj. Ja, dej, lej, hlele ga pokaž, lej, kako mu teče pot dol iz čela. To je vaš prvi CD, ne? Prvi. A ste se zelo namučili, da ste ga izdali? Ne. Ni bilo tako težko? Ja, v bistvu, tako kot z vsakim. Ja. Prvim CD-jem. No, kako je bilo to pri vas? Ne vem. Te zgodbe so zelo zanimive. Zelo zanimive. Kaj ste dobili založbo? So prišli na vaš koncert, so rekli, vi ste cool. Tako nekako. Pravzaprav najprej smo mi se ponujali okol, pa ni bilo nič. Pol pa kar naenkrat bilo, no. Pol so pa prišli do nas, rekli, vi ste the best, gledaj, imate ful denarja in tako. V redu. Ti, kaj pa do ostalih zvrsti glasbe imate pozitiven odnos? Recimo do klasike, narodno zabavne, panka. Ne vem, to je zelo posebno povem. Meni se zakle mnenja deljeno. Meni je všeč klasika, narodno zabavna mi ni preveč, funk mi je tudi všeč, najraje imam njih dva. Njiju dva. Njih dva. Gledajte eno na hitar. Ej, pa punce zdaj po koncertih pa to. Zdaj na to, da ste pa iz dečki. Včerih je bil Valentinovo... Komi sem si upomogl, ne danes. Si tudi bogo take bombonjerce, kaj si mi tja sprej. Mač digger. Prav, hvala no, vsem, ki ste bili z nami. Jure, kaj zdaj s to stilsko preobrazbo? Ja, seveda, Davor. Prosim, če se pridružijo za mano, so že prihajajo na odr naši preobraženci. Poglejmo si jih. Ime je... Polona. Ime je... Mare. Mare, kakšen si bil prej, to smo videli prej, ampak bomo na hitro opisali... Se je Marko to odločila za roza barvo, ker se mi zdi, da zelo dober vašek njegovi osebnosti. Ja. Trizura je bila tudi zelo težko narediti in potem smo se kar odločili za tak gondoljerski klub. V redu, praktično. Make-up je bil še najtežji, jaz sem se odločil za tako rugby podobo. Seveda, pa moramo povedati... Seveda pa moramo povedati, obleka samo 1000 mark, klobuk 2000 in šal 5000 mark, zelo poceni, vsak si lahko privošči. Prosim, ste želi nekaj... Ja, glede meha pa rdečo barvo, znam in Valentinova, poglejte, nosek rdeč, tunem jaz. In pa rdeča kapica. Koža seveda, ne? Seveda, za samo 5000 mark se lahko oblečete, sedaj pa bosta naše dva preobraženca odšla na zmenek. Kam pa? Na zmenek... Po Benetke seveda. Seveda. To tudi ta klobuk, da je bo lahko popenjalo. Ok, Jure, hvala za tole prezentacijo. Hvala vama, ne, da ste ga pripravljali tu. Hvala našim gostom. Vso srečo, ne, z vašo glasbo, Nina, vam tudi v vašem... teatralnemu dejstvovanju. Hvala naši publiki, super ste bili. Hvala naši. Ja, hvala za obisk. Gorazd Goran, brez vaju te vdaje sploh ne bi bilo, oziroma bi bila precej slabša. Tako, Babe Watch nam bo za konc zapel še eno pesem Ladice, mi se pa vidimo čez 14 dni, pridni bote. Upam, da smo vam dali kakšno zamisel, kako alternativno priživeti prosti čas, ne samo, da greste po šoli v kakšen bar, pa se tam malo zakajate pa zapijate. Cool? Bilo v redu. Babe Watch, čau! Zagorila.
bila temno laska komaj 17 let. Pec mano te bom dignil, boš bolje videla svet. Ni važen verouk in sej, ni važna šola. Postala boš kraljica mojega rock'n'rolla. Krati bom popeljal v svoj prelepi svet, ker vlada pivo, čips in malo in mnogo ne. Nikar ne skrbi mala, najboljši sem na svetu, nedolžno kljubo v tvoji večni ogon bom zanetu. Komaj 17 let, pej z mano, te bom vino, boš bolje videla svet. Te pelu bom na morje, pod zvezami boš spala, vročici noči so v susnic mi boš dala. Ko ti bom rekel plazi, ti se boš plazila, ko rekel ti bom ljubi me nežno boš ljubila. Mene moraš biti hladna, če greš na južni pol, ker v mojih hlačah vlada power rock'n'roll. Pec mano te bom dignil, boš bolje vidna svi. Odprl bom šampejna, na 30 bit kokejna. Se skupi bom začinil še z masado na zapejna.